zdaj se bolj verjetno je zdaj odpoved, glede na to, da država ne bo pomagala. Kaj bi to pomenilo za ugled tudi same Slovenije in če ta odločitev glede univerzijade je tudi nek signal organizatorjem Evropskega prvenstva v košarki? Je tudi signal organizatorjem Evropskega prvenstva v košarki, da so časi težki, da se je treba obnašati racionalno, da državni proračun ni vreča brez dna. Vendar mislim, da obstajajo kar pomembne razlike med univerzijado in košarkarskim prvenstvom. Kaj to pomeni za ugled Slovenije v svetu? Jaz mislim, da je to za ugled Slovenije v svetu pozitivno. Slovenija pošilja v svet signal, da se obnaša racionalno, da varčuje, da se naloteva v težkih časih projektov, ki so vprašljivi, ki so slabovodeni. Vi ste brali ta teden, da se Rim na predlog predsednika italijanske vlade gospoda Montija odpoveduje kandidaturi za olimpijske igre. V zraku visi odpoved kandidature Bolonje za letno univerzijado. Skratka, v Evropi se vse bolj zavedamo, da se je treba tudi pri organizaciji športnih dogodkov obnašati racionalno.